koncu moram reči, da sem zelo vesel, da imam možnost treninga tukaj na domačem smučišču, kjer lahko delam na detajlih, ki potem odločajo na samih tekmah svetovnega pokala. Sploh, ko se vrnem, tako kot sem se včeraj iz, na primer, dolge poti iz Kanade, je to ena taka stvar, ki jaz mislim, da potem pretehta na tehnici, kdo je potem na zmagovalnem odru na samih tekmah svetovnega pokala. Tako da, sam tako naprej, pa da se čim večkrat vidimo tukaj na Krvavcu.